Pozdravljeni. Predstavljamo simpozij Bivalna kultura. Simpozij organiziramo z zavodom Anima Mundi v sklopu ciklov predavanj za ozaveščanje in mreženje, ki bo v sredo online 30. novembra ob 6. zvečer. Dogodek odpira odgovore na vprašanja o zdravem bivanju in snovanju celovitih rešitev za okolje. Nastopajoči bomo z prispevki iz svojega delovnega področja v skupnem prikazu soustvarjanja z geomantijo, arhitekturo, sonaravno gradnjo, urejanjem okolja, projektiranjem in realizacijo zgodb v lokalni skupnosti. Zakaj organiziramo simpozij na to temo bivalne kulture? Razlogov je res veliko v času izrazite potrebe po zdravem bivanju, ki je evidentno primerljiva z potrebo po zdravi prehrani. Pogosto se po nepotrebnem ukvarjamo z posledicami, ko je bivalni prostor že v porušenem energijskem ravnovesju. Bivalna kultura je celovit odnos do okolja. Približali bomo primere dobre prakse, pristop sodelovanja strok za snovanje učinkovitih rešitev za bivanje, stanovanja, hiše in naselja, na voljo posvetovanje v drugem delu na konkretna vprašanja. Čas je, da pokažemo preplet strok, brez da bi dobili občutek po nepotrebni parcialnosti, ampak vtis, kako deluje dinamika pristopa nove paradigme integralnega razvoja. Dokazano je namreč v praksi z številnimi primeri prostorskega načrtovanja in projektiranja, kako se lahko lokacija razvrednoti zaradi projektnega delovanja z tipičnimi sistemskimi anomalijami. Najbolj izrazita je površnost in ozkost v analizi potencialov, posebnosti in ranljivosti prostora, posledično zasnovi, interpretaciji in posegih z ureditvijo, gradnjo, infrastrukturo in spreminjanjem značaja okolja, ki izhaja iz prevladujočih razumsko-dogmatičnih konceptov o zemlji in človeku. Ker smo kot civilizacija zanemarili odnos do zemlje in zašli stran od narave, se nam vrača nazaj kompleksno stanje stranskih učinkov. Duhovno odtujenost plačujemo z nezadovoljstvom in slabšanjem zavedanja, kdo pravzaprav smo kot skupnost, družba in sistem imenovan globalni trg ekonomije. Nastal je začaran krog, katerega vsak doživlja v skladu z svojo življenjsko nalogo in počutjem v domovanju. Prvi korak pri preobrazbi je prevrednotenje odnosa do sebe, zemlje in živega organizma skupnega okolja. Trajnostni razvoj je pri nas pojem, ki se uporablja kot pozitivni predznak za številne ideje. Da ne izpade zgolj teoretični pojem, je pomembno razumeti soodvisnost med okoljem in našimi prepričanji, projekti in delovanjem. Ko razumemo soodvisnost, se poveča diapazon naše kreativnosti. Govorimo o govorici prostora, ki nas nagovarja, navdihuje in navdaja z spoznanji o samem sebi. Kdo smo kot del okolja, narave in zemlje? Bolj kot se zavedamo vplivov v okolju, bolj učinkoviti smo v delovanju. Obravnava okolja skupnosti je vedno večji izziv, kako razumeti vpliv prostora na zdravje, počutje in razvoj. Pri tem se srečamo z vprašanjem, ki je zrcalno. Kako mi vplivamo na zdravje okolja? Kaj lahko naredimo, da smo z ambientom in naravo primerno povezani? Kako se to pozna kot pozitivni premik na drugih področjih življenja? Vsa ta vprašanja velja raziskovati kot vodilo tega časa, zase na novo prizemljiti z prostorom, domom in sabo.
Prostor obravnavamo po kategoriji, kamor spada z svojim značajem in zdravjem. Lahko je zdrav ali bolan, potreben preobrazbe, zdravilen, nosilen za nove zgodbe razvoja, lahko je zamerljiv ali sočuten, lahko je velikodušen ali egocentričen, lahko je banalen ali integralen. Vse to kreiramo z svojimi dejanji in delom v okolju. Več o tem torej na simpoziju. Na simpoziju bomo na voljo za vaše vprašanja v drugem delu. Prvi del z predavanji zajema skupna vprašanja, ki so danes v ospredju o pomenu zdravega bivanja, snovanja, projektiranja in razvoja zgodb v lokalni skupnosti. Dogodek služi za ozaveščanje in mreženje za potrebe pomoči do našega skupnega življenjskega okolja. Če vas je vabilo pritegnilo z pozornostjo k skupnemu druženju in prispevanju s svojimi komentarji ali vprašanji, se prijavite pravočasno, ker je število mest omejeno. Dogodek je brezplačen. Se vidimo na Zoomu skupaj.